motivacijom, s tem, da sploh začnejo in s tem, da ustrajajo. Prav zaradi tega je izziv, da spremenimo vedenje sedečih ljudi in da najdemo učinkovite strategije za to vedenje spremenijo. To je zares velik izziv in trenutno pri tem nismo prav uspešni. Obstajajo neke strategije, ampak čaka nas še ogromno. To so možgani na dlani in možgani ugibanja. In ker imamo ravno možnost, da pokukamo v Francijo, to koristim in za konec vprašam, kako uspešni so oni pri uvajanju rekreacije in vatre in ljudi. I think in 2009 there was a survey concerning the level of sedentariness in France. Mislim, da je bila leta 2009 narejena študija o ravni sedečega vedenja v Franciji in drugje po Evropi. In moram reči, da se nismo vrstili ravno najbolje. Nismo bili zadnji, ampak predzadnji. Sedeče vedenje v Franciji je zelo pogosto, sploh pri starejših posameznikih. Mislim pa, da je pri naših generacijah in sploh pri ženskah več tistih, ki se ukvarjajo z vatro. Velik del populacije pa ni aktiven. Vedno več je tudi pripomoč, pozanimanje, ki ljudem ne pomagajo. Zato me skrbi za prihodnje generacije. Zmanjšanje gibanja namreč ni dobro za mortale. Tako že pravi tisti angleški rek, use it or lose it, torej uporabi ali kaj zgubi. Možgane moramo uporabljati, da jih spravimo v dobro kondicijo, by moving and by using it with cognitive activity. So both are necessary, movement and also cognitive activity. I'm looking forward to talking to you about that in the future, Dr. Brown. Thank you so much for that.